Danes smo pripravili tiskovno konferenco na hibriden način, kar je skladno z epidemiološkimi razmerami v naši državi. Zdravniške organizacije želimo zgledno izpolnjevati pozive stroke, epidemiološke, kako ravnati, da bi čim manj prispevali k širitvi koronavirusa. Na današnjem sestanku, ki smo ga izvedli v hibridni obliki, v tej veliki sejni sobi zdravniškega društva, smo samo fizično tri osebe. Na moji levi predsednik strokovnega združenja zobozdravnikov, zobozdravnikov Slovenije, doktor Dovnik, in na nasprotni strani mize nam tehnično podporo nudi naša gospa Ula Ukmar, ki vodi PR Slovenskega zdravniškega društva, no in moja malenkost. Vsi ostali smo se pogovarjali preko sistema Zoom. Z nami je tudi predsednica zdravniške zbornice. Ja, ampak zdaj sem glih nekje ven padla, se opravičujem, ne vem, kaj je. Niste, mi vas vidimo. Ne, ne, vse je v redu. Ja, jaz pa vas ne vidim, čak to ni v redu, nekaj moram. Torej z nami, danes se nam ni pridružil dr. Kuštrin, predsednik Fidesa, z opravičilnim razlogom je zadržan, ampak je pa vsekakor smo pripravili diskusijo, ki smo jo morali prilagoditi resnično hitrim spremembam oziroma hitremu slabšanju epidemiološke situacije. V ospredju je naš glavni zdravstveni problem ta hip pomanjkanje zdravnikov in sester. Namreč z večanjem deleža pozitivnih med zdravstvenim osebjem v javnem zdravstvenem sistemu se nam dnevno dogajajo izključitve oziroma osamitve in karantene in tudi posamezni primeri, tako naši kolegice in kolegi, sodelavci in sodelavke zbolijo, ker so se okužili pri delu pač z bolniki, ki nam dnevno naraščajo. Temu primerno smo se odločili, da vas bomo vodstva vseh štirih zdravniških organizacij seznanila z pozivom Ministrstvu za zdravje in Nacionalnem inštitutu za javno zdravje, torej kolegoma Tomažu Gantarju in Milanu Kreku, k sprejetju strategije zdravljenja na daljavo. Gre za področje, ki se je nekako spontano razvilo v času spomladanske epidemije. Ko nam je uporaba informacijske tehnologije v komunikaciji med bolnikom in zdravnikom, ki smo jo v epidemiji spomladi uporabljali kot izhod v sili, oziroma izhod v krizi, ki je takrat vladala, in je ta komunikacija postala stalnica zdravniških storitev tudi v nekriznem času. V večji meri na primarnem nivoju, v manjši meri pa tudi seveda na bolnišničnem nivoju. Zdaj, nov način obravnave bolnikov prinaša nekatere prednosti, ampak hkrati tudi varnostne pasti, o katerih smo si zdravniške organizacije več ali manj soglasne in zraven smo kot sogovornika povabili in potem tudi dosegli strinjanje tudi direktor Zavoda za zdravstveno zavarovanje Slovenije, gospod Marjan Sušelj, je bil na našem posvetovanju in kot posledica tega posvetovanja smo napisali neke točke, s katerimi pozivamo organizatorje zdravstvene politike, torej Ministrstvo za zdravje in njihovo na nek način desno roko, tehnično službo, Nacionalni inštitut za javno zdravje, da prepoznamo ta nov način komuniciranja med bolnikom in zdravnikom, ki se je porodil iz nuje v času spomladanske epidemije in ki nosi s seboj tudi nekatera varnostna tveganja. Tako poenostavljeno rečeno, ko človek zboli in čuti simptome bolezni in to po telefonu sporoča zdravniku, le ta na drugi strani telefonske žice lahko dobiva samo anamnestične podatke o simptomih, ki jih bolan človek čuti, ne more pa tega preveriti z bolezenskimi znaki, za katere pač potrebujemo inspekcijo, palpacijo, perkusijo, auskultacijo, skratka vsa pravila naše stroke, ko pregledujemo bolnika in potem postavimo diagnozo. In zato smo zapisali,
da vkolikor je zdravstveno stanje bolnika resno, naj odide do zdravnika tudi v primeru, ko se ne more najaviti po telefonu. To je zdaj ni poziv, da naj zdaj vsi ljudje nekontrolirano zasedejo zdravstvene domove in jih naj z svojo prisotnostjo imobilizirajo z prekomernim številom obiskov. Daleč od tega. Delodajalci naj tako dolžnost organizirati vstopne točke in v javnem zdravstvenem sistemu na primarnem nivoju imajo zdravstveni domovi večinoma to za to poskrbljeno. Ampak bili smo priča tudi medijskim dogodkom, to so nekateri posamezniki, govorim o posameznikih, ne govorim zdaj o to o masovnem dogajanju, ampak nekateri posamezniki so bili na koncu deležni ustreznega zdravljenja za časovno zakasnitvijo, kjer bi se zdaj radi izognili v bodoče. Zdravnik, ki spremlja bolnika, je zanj odgovoren in je skladno z zakonom dolžan obravnavati nujne primere. Tega se zdravniki dobro zavedamo. Torej pozivamo, da koliko je zdravstveno stanje bolnika resno, naj odide do zdravnika tudi v primeru, ko se ne more najaviti po telefonu. Tudi Zavod za zdravstveno zavarovanje je v zadnjem času nekaj od teh storitev že vključil v ta svoj armamentarij možnih storitev in za 1. Decembrom generalni direktor Sušelj napovedal, da bodo vključili nekatere storitve, ki jih lahko zdravnik opravi preko oziroma s pomočjo informacijske tehnologije. Zdaj, za boljšo komunikacijo med pacienti in zdravstvenimi izvajalci treba vzpostaviti sistem varne e-povezave. Zdaj, imamo vsi svoje laptope, vsi imamo neke pametne telefone, vsi si pomagamo na razne načine, pri čemer imajo posamezniki večje, drugi pa manjše izkušnje. In opozarjam, ljudje, ki so stari toliko, kolikor moja mama, niso vešči niti uporabe SMS-a. To pomeni, ne moremo kar reči, bodi e-zdravje in sistem bo zalaufil. To pozivamo. Potrebno je torej vzpostaviti sistem varne e-povezave in za izvajanje zdravljenja nadaljavo takšne telefonske medicine je nujno potrebna nacionalna strategija, ki jo pa mora seveda vzpostaviti organizator zdravstva, to pomeni ministrstvo in njegovi pomočniki, kot je recimo NIJZ. Zdravljenja nadaljavo ne smemo prepustiti zgolj ponudnikom informacijskih storitev ali pa temu, da bi se kdo bolj ali kdo pa slabše znašel z neko improvizacijo. Torej, to je naš si želimo konstruktivni poziv, da v tem težkem trenutku, pred katerim smo se znašli v naši državi ob ekspanziji COVID-19 v zadnjih dneh, da tudi na ta način olajšamo dostopnost bolnikov do zdravstvenega sistema. To je kratko sporočilo današnjega sestanka. Jaz, če bi lahko, sem se pa vseeno v tem trenutku premislil, oziroma v času, ko si, hvala lepa, Ratko, povedal, kar smo se dogovorili in to bi bilo zelo dobro, da se v čim krajšem času uresniči. Jaz pa bi samo na kratko prosil vse paciente in seveda preko medijev, ki so sedaj z nami, namreč iz strani zdravniških organizacij, oziroma pravzaprav moje, smo na ZZZS in ministrstvo pred časom posredovali eno prošnjo pobudo za discipliniranje pacientov, ki ne pridejo na tako imenovan dogovorjen termin za pregled k zdravniku ali dober zdravniku. Moja prošnja, če jo malo argumentiram, je naslednja. Termini, ki jih izvajalci imamo, so dragoceni. Če nekdo ne pride na obravnavo, za katero se je dogovoril za svojim zdravnikom ali dober zdravnikom, nekdo drug ni mogel priti. Zdravniki, zobozdravniki v okoliščinah, kot jih imamo danes, v času epidemije, ki je seveda v zagonu, veliko krat ne more početi nič drugega, kot samo to, da čaka na naslednjega pacienta. Seveda, tako neizogibno naraščajo tudi čakalne dobe. Prosim medije, ki so prisotni,
da pod pacijentom posredujejo v imenu vseh izvajalcev zdravstvenih storitev, se pravi tako zdravnikov kot zobozdravnikov, tako nas, ki delamo na primarnem nivoju, kot kolegov, ki delajo na sekundarju in terciarju, pridite na dogovoren termin, upoštevajte termin, ki ste ga dobili, kolikor na termin ne morete priti, razlogi so lahko številni in različni, se prosimo opravičite. Se opravičujem, ampak se mi zdelo, da je dobro, da to prošnjo posredujemo tudi javnosti. Hvala lepa. Jaz bi sem dodala, ne, opravičite, ampak odpoveste, da pravočasno, da lahko povabite še koga drugega. Ne. No tako, situacija je resna, želimo z najboljšimi močmi izkoristiti tiste kadre, tiste zdravnike in tiste medicinske sestre, ki so nam na voljo, ki so še zdravi, da bi ti bolj pomagali našim bolnikom. V naslednjih dneh se bo verjetno situacija spreminjala, tako da bomo morali, da smo te kar pred resno preizkušnjo. Ali imate, prosim, dragi novinarji, kakšno vprašanje? Ja, lepo zdrav, Sanja iz STA tu. A me slišite? Slišimo, dobro dan. Oddelki, ki so bili izpostavljeni recimo rizičnemu kontaktu. Slovenija je majhna, zdravstvenih izvajalcev imamo malo in zdaj še to spoštovanje teh epidemioloških pravil, ki so nujna, ne, nam zdaj grozijo z ogrožanje zdravstvenega sistema. Še kakšno vprašanje? Ne? Ja, še eno čist na kratko. Kakšno je pa zdaj vzdušje med zdravniki v času te zdravstvene krize, če bi neko splošno oceno bilo mogoče podati. Najbolj na infekcijski kliniki, ko so najbolj izpostavljeni, ampak tudi v drugih segmentih zdravstvenega sistema. Jaz vem, noben segment zdravstvenega sistema ni zdaj v zavetrju. Nihče zdaj ni v senci in ne počiva. Ne? Ker v bolnišnicah smo prisili, zelo v vseh večjih javnih zavodih, kjer je več izvajalcev hkrati in imamo te izpade zaradi kontaminacije oziroma zaradi samoizolacije ali celo karantene ali zbolelih ljudi, smo prisiljeni prerazporejati in zdravnike in medicinske sestre in v teh dneh ravno poteka tudi, kako bi rekel, da ne bom kršil zakona, v obeh velikih bolnišnicah krožijo specializanti v času svoje edukacije. In tisti specializanti, ki zdaj krožijo in se educirajo izven matičnih ustanov, so zdaj v teh matičnih ustanovah krvavo potrebni. In zdaj iščemo načine, vzvode, dogovarjamo se po sami javni zavodi, a ne, z ministrstvom, kako bi te specializante začasno lahko uporabili v domačih ustanovah. Ne povem prav, zelo enostaven primer. Danes imamo v Celju samo 3 delujoče specialiste infektologe, ki lahko hodijo v službo, ki niso kontaminirani, ki niso izločeni in ki niso bolni. Torej, tako velika bolnišnica kot je Celjska se ne more privoščiti, da bi ostala brez infektologov. Kar pomeni, da bomo morali mobilizirati, da bomo pač morali z prerazporejanjem, z mobilizacijo naših kolegov, ki so zdaj izven ustanove razpisani na delovišča, ne, si pomagati, kajti pacientom ne moramo reči, oprostite, danes ne delamo, ker nas ni. Nekaj moramo narediti in posamezni javni zavodi in znotraj njih posamezni ljudje, ki so v teh dneh postavljeni pred resne preizkušnje. Od kliničnih centrov navzdol. Ja, mogoče bi še jaz dodala primarno zdravstvo oziroma osnovno zdravstvo, ki vključuje poleg pediatrov tudi ginekologe in seveda predvsem družinsko medicino, je silno, silno obremenjeno. Odbor za osnovno zdravstvo pri nas išče rešitve, kako te obremenitve za silo, bom rekla, spraviti v znosne okvire. Problema sta v glavnem dva. Prvi je ta, da se
zapirajo bolnišnične kapacitete in pacijentov, ki pridejo do primara, je vedno teže te pacijente usmeriti v bolnišnico, tudi kadar je to potrebno. Sicer o tem vedno poročate mediji, ne poročate pa o tem, kakšne so stiske tako pri teh pacijentih, kot pri zdravnikih, ki so v stanju, da jih enostavno ne morejo nikamor napotiti. Poseben segment je pa naše zobozdravstvo, ki je zaradi narave dela seveda posebej, zobozdravniki so posebej izpostavljeni, kajti pacijenti v primeru njihovih pregledov seveda ne morejo nositi mask. In ravno kar dobivam tole sporočila, nekateri zdravstveni domovi morajo že zapirati tudi zobozdravniške ordinacije. To, ko ste pa vprašali razpoloženje, moram po pravici povedati, je slabo. Namreč v primarnem zdravstvu se kolegi počutijo zapostavljene, na nek način odrinjene stran, hkrati se pa od njih zahteva neverjetna dostopnost, delavnost, ažurnost in to s posebnimi dopisi, da ne rečem grožnjami, oni jih pač ko vidijo, še stopnjujejo pristojni. Ne vem, kako se bo to končalo, ampak ljudje, ki delajo, res delajo, stalno vsak dan so dostopni, ne prenesejo več dodatnih pritiskov. In ko bodo še oni zbolevali ali pa iz kakšnih drugih razlogov obnemogli, potem je kolaps zdravstvenega sistema zelo blizu. Samo še jaz, tri besede, se pravi, smo se marca bali, ker nismo vedeli, kaj je prišlo, kaj se bo zgodilo, marsičesa nismo vedeli. Jaz sem tudi pri marcu, v tem trenutku bojimo, kaj bo prenesla jesen in zima, ko je pravzaprav običajnih prehladnih obolenj toliko, da smo številni izvajalci na meji zmogljivosti. Se pravi, zdaj se več ne bojimo korone, tako kot smo se je marca, ko je nismo poznali, zdaj jo poznamo, zdaj imamo opremo, imamo neke protokole, znamo se približno obnašati, kako ne delamo, vendar bo pravzaprav čisto nemogoče vse to upoštevati ob običajnih pritiskih, katerim smo izpostavljeni in pa število pacientov, ki so nas nekdaj obiskovali, ko ni bilo korone, se pravi, bojimo se pravzaprav časa, ko bo virus običajni, tisti, ki smo jih vajeni, veliko več. Tako da, to vse pa vpliva potem na razpoloženje, ki ni najbolj optimistično. Mogoče bi dodala še to. Zdravniki se trudimo, iščemo rešitve, kako bi se te vse podatke, ki jih moramo zbirati, dalo koristno uporabiti za izboljšanje situacije. Tukaj mi zdaj en kolega piše, da obstajajo oziroma se v Sloveniji že uporabljajo tudi hitri testi za določanje tega virusa. Poleg tega pa obstajajo tudi številni ponudniki, zdaj so res že številni, ki so pripravljeni sodelovati z državo, da bi epidemiološko situacijo lahko, bom rekla, povzemali oziroma vključevali v aplikacije. Ne mislim aplikacije, ki so namenjene splošni populaciji, ampak v profesionalne aplikacije, ki bi omogočale tudi kasnejše analize okuženih oseb. Skratka, zdravniki nismo samo, da čakamo, kaj se bo zgodilo, ampak si aktivno prizadevamo za izboljšanje. Želimo si, da bi nas pristojni slišali in naše predloge tudi upoštevali. Torej, da ne bomo zdaj te leti skoraj konference zaključili malodušno. Ne? Situacija je resna, delamo več kot običajno, torej sigurno presegamo tiste običajne vsakodnevne napore. Stres je enormno velik, ampak vsekakor se ne mislimo vdati. Ne? In pričakujem, da smo danes mesec na podobni tiskovni konferenci srečali, da bomo mogoče malo bolj optimistični kot smo danes, ko nas je res ta nesrečni virus močno udaril. Tako, hvala lepa.